Gotov jaz sem, gotov ti, vsak dan težje se živi. Gotovi smo in mi vsi, ta država pravna ni. Malo morja ima še hribe, ampak mora velike ribe. Fuj pri glavi to te ribe, velikim ritim v toti travi rasejo velike šibe. Gotov on je, tudi ona, odleti naj brez pardona. Kdo je krado našo dušo? Kdo blagajno je osušo? Kdo uničil socialo in naredil švajne štalo? Gotov on je, skamblo, culo, kda bo čuziv riče džulo? Kdo, hohštapler, se je usto? Kdo nad folk je pline spusto? Gotov jaz sem, gotov ti, govno nismo, ti pa si. Gotov on je, pa še vsi, ki so gnar nam ropali. Palco rabi tak šarit, kdor je grabo, mora it. Kdor je kriv za folka bedo, ne de živ, potem se vsedo. Ne de on več mesta vodo, ne de on po folku hodo. On je lopov, zaj vun s hlodom. On je gotov za svobodo. Kako pomembna se nam zdi vloga besede dejansko teh, bom rekla, spremembah preteklih tednov? Ne? Zdaj, dobro, gotov sta dve besedi, gotov je sta dve besedi, ampak mogoče duša, no, na začetku. Vloga besede kot take. Mogoče je zanimivo povedati na začetku tole. Jaz sem namreč v eni posebni vlogi tudi kot analitik in ko je pred leti prišel k meni prvi človek se pogovarjati in je na moje vprašanje, zakaj je prišel oziroma kaj bi rad od mene, odgovoril tako rekoč v maniri sodobnih sloganov, imam tisoč prijateljev, pa nikogar, s katerimi bi se pogovarjal, sem to tudi vzel kot slogan, kot neko izjavo, ki je ne smeš vzeti čisto zares. Najbrž človek nima ravno tisoč prijateljev in najbrž ni čisto res, da nima čisto nikogar, s katerimi bi se pogovarjal. Ampak, ko je pa to rekel 20. in ko je to rekel 50. sem pa v enem trenutku rekel samemu sebi, kaj pa dobimo, če to izjavo vzamemo dobesedno in zares. Kaj pa, če ima ta človek zares tisoč prijateljev, vse danes jih lahko imamo, na Facebooku jih imamo z lahkoto tisoč ali pa zred mene tudi 100 tisoč. Jaz se bojmo še imeti en par profilov, imajte pa že na polju. Aha, po redu, ampak v principu jih lahko ima nekdo. In tudi drugi del izjave je možno vzeti zares, vsaj če razmišljam v svoji sobi o tej izjavi in se vprašam, kaj pa, če živi veliko ljudi, ki zares nimajo nikogar, s katerim bi se pogovarjali, kaj bi to pomenilo, kaj bi ta izjava prinesla, če bi jo vzeli zares. To je ena smer razmišljanj, ki bi jo rad odprl. Druga, mogoče nekako usporedna s to, je pa tale, ki se mi zdi tudi vredna razmisleka. Namreč, ko sem se sam pevel, sem poslušal na radio in je pač padlo mi je v uho, v enem trenutku nekdo, očitno šlo za neko reklamo, reče, totalno se naročite na X. In jaz tako v trenutku pomislim, kaj za Boga pa to pomeni. Jaz razumem, da se lahko naročim na nekaj, naprimer na časopis. Kaj pa pomeni totalno se naročiti? Kaj to vzbudi? Kako to sploh misliti? Torej, mogoče še ena taka izjava, ki zna sprožiti zanimive posledice, če začneš o njej resno razmišljati. Zakaj to govorim? Zato, ker se mi zdi,
da so ti slogani, ki so se pojavili, o katerih govoriš, morda povezani ravno s tem. Z neko držo ljudi, z neko držo, ki bi jo mogoče lahko povzel takole. Živimo v svetu, v katerem se zdi, da nobene besede, nobene izjave, ničesar ne smemo vzeti čisto zares. Zdi se, kot da smo vsi po malem cinični in da jemljemo besede, izjave, trditve, slogane in tako dalje z določeno rezervo. Kaj pa, če veliko ljudi v določenem trenutku ploščo preprosto obrne in reče, mi se pa tega ne gremo več. Če pomislimo, s tem bi končal, če pomislimo izjava gotov si. To je zelo zanimiva izjava, namreč, ko je bila izrečena, je bila pravzaprav morda malo problematična, kaj ti, če bi vzeli zelo dobesedno, zelo zares, bi moral tisti, ki jo je izjavil, izrekel, reči, ne vem, gotov boš, ker v tistem trenutku dejansko še ni bil. Ne? In se mi zdi zanimiv, morda tudi psihološki moment, ne? Ko prvo preskočiš en čas, ne? In rečeš, ne, zdaj, to se je že zgodilo, taka performativna izjava. Zanimivo, ne? Gotov boš, torej nekje prihodnosti, ni še sigurno, da si, torej ni še tako močno, ker si pa že, ne? Kaj misliš? Ja, meni se zdi, da v bistvu mene zelo fascinira v resnici, če mečkam druge začnem to, kar se je vse zgodil. In se mi zdi, da tukaj je se zgodil to, da sta se, bi rekla, najprej, ko sem začela razmišljati o tvojem vprašanju, se mi je zdel, da bi rekla to, da je tukaj v resnici, da so bila telesa pomembnejša kot beseda. V resnici se mi pa zdi, da ko nadaljujem razmišljanje, da v bistvu je to preplet moči teles in besede, da eno na drugo je vplival. Jaz sem vse en samo pravnica, tako da me popravite, prosim, to so moja tako naivna razmišljanja. Ne? Ampak zaradi tega, ker imam neke izkušnje s tem, kako zelo težko je zbuditi nek interes pri ljudeh. Recimo delaš, mi v tem mojem opnu smo naredili sigurno 200 dogodkov. In pač delaš dogodke, da pride med 8 in 30 ljudi in kadar jih je 30, se tebi že zdi revolucionarno to. Skratka, jaz sem fascinirana nad tem, da lahko se zgodi, da je 20 tisoč ljudi na enem kraju. In se mi zdi, da pač to je dokaz, da se v resnici lahko kaj spremeni samo preko neke množičnosti in da v resnici v končni fazi tudi mi lahko v teh situacijah ponudimo bolj ali manj samo telo. Seveda potem pa se zgenerirajo neke besede, neki pomeni, ki so močnejši zaradi tega, ker so se zgenerirali s temi telesi, tako bi jaz rekla. No. Podobno razmišljam tudi o akciji in o misli, recimo. Ne. To, da enostavno je treba oboje usporedno pelati, da enega brez drugega ni, no, tako mogoče za začetek. Se mi pa zdi to res zanimivo, ker sem nikoli o tem razmišljala, da je, mi smo dostkrat previdni, ne da samo govorimo o bo, a ne, celo smo še bolj previdni, govorimo o naj bi, a ne, ali pa morda, ali pa tako. A ne. V resnici bi bilo pa treba začeti govoriti o tem, o sedanjosti in s tem tudi dati vedeti, da mislimo zares. Rad bi nadaljeval tam, ker so moje predhodniki, predhodnice končali, namreč v razliki med to prihodnostjo pa sedanjostjo, se pravi, v tej kretnji, ki naj bi sedanjost vzpostavljala prav s tem izrekanjem neke besede, ne? No, to se mi zdi ena dobra ilustracija te razlike med bodočnostjo pa prihodnostjo. Ni namreč povsem nesmiselno pretanjeno ločevati med različnimi pomenskimi odtenki te ali one besede, zato ker to, kar je slabo mišljeno, je običajno tudi slabo rečeno. Ne? In zato ima pravi smisel, če hočete cepe dlake, zato ker se ravno v tem razcepu razkrije nek ploden, ajde, ustvarjalni potencial, ki ga rokovanje z besedami prinaša. Ne? No, in ta gotov si, ne, ugrablja iz prihodnosti to, česar bodočnost ne more prinesti.
Kaj hočem reči s tem? Neka bodočnost vedno že bo. Da pa, se, to je futur. Da pa prihodnost res pride, avenir, si je pa treba prizadevati vsakokrat, vsak dan znova. No, in ta prizadevanja, ta napor, kolektivni in potem kopičenje teh posameznih kolektivnih naporov uloženih v prisotnost teles na ulicah in trgih, ne, se posreduje, no se zadnje pa ravno skozi besede. To ni nič nenavadnega, zaradi tega, ker je že na začetku modernega veka, se pravi naše dobe, ne, se pravi v renesansi, ne, na telo, vzklikal, ko je klesal svojega malega, lepega Davida, ne, daj spregovor, da je beseda tista, ki je seveda lahko dvoumna in več smiselna in tako naprej. Ne. Ampak drugače kot slika, pa si z besedo prizadevamo, kar se le da natančno ne samo opisati, ampak s tem tudi priklicati stvarnost. Ne. Z besedo vedno konstruiramo stvarnost, katere sestavni del smo. Ne gre za to, da je beseda nek zunanji, tehnični, neko zunanje tehnično orodje za prikazovanje stvarnosti. Ampak vedno znova že ustvarjalna beseda deleži na tem, da pomaga, a ne rečem z tehničnim izrazom, družbeno konstruirati stvarnost. Ne? In to se z množičnimi protesti v resnici dogaja. Ne? Se pravi, prestop ali pa izstop iz cinizma, ki je dva koraka oddaljen od ironije. V čem je razlika? Ne? Ironija ve za razliko med stvarnostjo in simulakrom. Cinizem pa kaže nemoč. Cinizem je ultimativni, skrajni, če hočete, zato pa tudi povedni, povedna oblika utelesitev neke nemoči. Ne? Ironija pa vendar ravno zato, ker izhaja z razlike med stvarnim in namišljenim, teži k temu, da bi presegla to stvar, to razliko. Ne? No, in na ta način, z besedami, ki poskušajo na kar se le da neposreden način posredovati to, posredovati in ustvarjati to, kar recimo uprizarja telesa, ne? Tukaj pravzaprav vidimo, da beseda ima svojo moč. Ne? In Branko Milković, srbski pesnik hrvaškega rodu, je deloval v obdobju med obema vojnama v regionu, se pravi v tej jugoslovanski Atlantidi, je avtor vrste sjajnih knjig pesmi, ampak tudi enega vzklika, ki se ga še danes spomnim, upiše me preja, kar reč. Ubila me je premočna beseda. Ne? No, vemo, da besede lahko ubijajo. Ne? Da palice in kamenje mi strejo kosti, beseda pa mi stre dušo. Ne? In v tem je moč besede, da v resnici ne samo opiše stvarnost, ampak jo ustvari. In kombinacija ali pa srečni konkubinat telesa in besede, kakor ga vidimo na vseslovenskih protestih, ne, se mi zdi, da odpira točno tisto pot v prihodnost, ki zavrača neko neutralno, avtomatično prihajanje bodočnosti, ampak si aktivno, dejavno prizadeva, da bi neka posebna prihodnost, jasno boljša, prišla. Zakaj bi pa zdaj trenutek pravi? Kaj je bilo zdaj drugače, da je gotov si ali pa gotov je ali pa ne vem, zombi ali pa karkoli, da je pravzaprav pa spreminjalo, ne? Se vredno pol leta prej ne bi, ne? Ali pač? Se vredno gotov si, obstaja beseda oziroma besedna zveza od uf, ne? Če ste gledali danski film Kraljevska afera, potem se spomnite nekega trenutka, v resnici dolg par sekund. Gre za trenutek, ko kralj, očitno gre za redna srečanja s svojim posvetovalnim telesom, ko se
svet obstaja, zbor, najbolj še tam ministri in tako dalje, tako dalje. Kralj, torej vsi vemo, da je kralj očitno, da ne bom kakšnega grobega izraza uporabil, mentalno ima pač določene... Nestabilne. Nestabilne, no. Tudi vsi okrog njega se tako obnašajo in tisti, ki je bil zelo glasen in pomemben, je, kada se mu je pač zazdelo, kralju preprosto vzel besedo ali pa rekel, ta vaš predlog ali pa tvoj predlog je slab, nimamo denarja, bla, bla, bla. Torej, očitno je, da se vsi delajo norca iz kralja. In v enem trenutku, natančno določenem trenutku, kralj ustane in z eno samo besedo, oziroma z eno samo izjavo, razpusti svet. Reče tako, zdaj vas pa razpuščam. In potem še nekdo, spet mislim, da je eno tak glavnih, protestira, na kar reče, jaz sem kralj. Pika. Mislim, da lahko zadevo preprosto obrne. In se navežemo na starodavno pojmovanje demokracije, ki jo iznajdejo Grki v določenem trenutku. Pustimo zdaj detajle. Grčiji se demokracija rodi natanko v tem smislu, kot vidimo v tem filmu, čeprav gre tukaj za eno zanimivost, da nekaj to kralj reče. Ne? Namreč, demokracija po definiciji starih pomeni vzeti si glas, vzeti si besedo. To je nekaj univerzalnega za človeška bitja. Vsak človek si lahko kadarkoli preprosto vzame besedo. Ustane in nekaj reče. In seveda s tem že vpliva na svet okrog sebe, nekaj novega vnese, tako smo prej govorili. In mogoče spet en tak zanimiv moment, psihološki morda, ali pa tudi ne, ki je postal del razmišljanja številnih Slovencev in Slovenk, ki so tako ali drugače prepričani, ali pa verjamajo, da drugi verjamajo, ali pa kaj podobnega, da so Slovenci majhni, bogaboječi, klečeplazni, zatrti, depresivni, samomorilni in tako dalje. Vse to, o čemer govorimo, dokazuje ravno nasprotno. Ljudje smo zdaj le ta hip v položaju, naprimer, navadni ljudje, jaz imam za navadnega človeka, da si kratko malo vzamemo besede. Da si jo vzamemo in rečemo. To bo zanimivo gledati v prihodnosti, naprimer, veliko krat je bilo do zdaj že rečeno in tudi slogani so bili na ostaji, na protestih, dol z vsemi, ne sam ti si gotov, ampak levi, desni, ti, vsi dol. Naprimer, vsi v Sibirijo. Zdaj le vidimo, ali pa na Cipr, naprimer, zdaj le vidimo ta hip, da pravzaprav v resnici v nekem smislu praktično učel ni še nihče. Zdaj se nam, kot v posmeh, dogaja nekaj, da se jim praktično večji del prejšnje vlade izmenjuje izjave tipa, ne vem, Karel, a imaš kaj cajta, a bi bil minister, povej, lej, mogoče zunanje, ali pa kaj drugega, ali pa, ne vem, oseba X, a bi ti zdaj le, ne, vroč krompir, a ti bi bil minister, če imaš tukaj časa za, ne vem, šolstvo. To je zdaj le ta hip zelo aktualna tema, ki jo moramo misliti skladno s tem. Kaj ti, če ne bomo nadaljevali v tem istem smislu, zdaj, natanko v tem, ko sem prej rekel, oziroma ko smo se pogovarjali, če vzamemo izjavo, gotovi ste, zares, potem še zdaleč nismo na koncu, ne? Definitivno ne, potem bi zdaj potreba nadaljevati reči, lej, a niste slišali, gotovi ste vsi, tudi ti in tudi ti, ki si zdaj potem novo minister pa si zamenjal in tako dalje. Resno je govoriti o revoluciji kot pa o, o revoluciji, se pravi o revoluciji in o evoluciji skupaj. In ta pojem
ustrezno opiše dogodke pred dobrimi 20 leti, se pravi po Annus Mirabilis, po 1989, po padcu Berlinskega zidu, združitvi obeh Nemčije, razkroja Sovjetske zveze in začetki vojn za jugoslovansko dediščino. Ohranili smo vrsto nastavkov, tudi mehanizmov. Skratka, postopoma pravim, da je šlo za revolucijo in za evolucijo hkrati, ne, da sta druga drugo spodbujali in hkrati blokirali. Kar je najbolj v nebo vpijoča razlika med množičnimi protesti in demonstracijami na eni strani, se pravi pred dobrim 20 leti na Roški in danes na Kongresnem trgu v Ljubljani in druge po Sloveniji, je v tem, da je pred dobrimi 20 leti množica vedela, česa si želi, danes pa vemo, česa nočemo. Ni v tem nič nenavadnega, zato ker se tudi, to je, če hočete, da se nekoliko ironično poigram, to je globoko evropska drža, namreč Evropa se tudi kera. Ta drža, da se ve, česa nočemo, ta via negativa, se pravi definicija s pomočjo izločanja, no, to je način, kako se Evropa sama oblikvala. Ideja Evrope, kot veste, je zelo stara, ne? Evropska unija je samo njen najnovejša utelesitev. Ampak ideja Evrope pa res gre že v antično Grčijo, ne? Kjer se Evropa vzpostavlja, ali pa prostor Evropa vzpostavlja kot to, kar ona sama ni, ne? Se pravi barbarstvo. Ne? Civilizacija, barbarstvo. In ta pojmi, Evropa vedno ve, kaj ni, ne ve pa, kaj je. No in na ta način se mi zdi, se dogajajo pravzaprav tudi naši protesti. Mi vemo, česa nočemo. Ne? Vemo, kakšne države kot orodja, kot naprave za strežbo potreb državljanov, torej kakšne države nočemo. Nismo pa dosegli soglasja o tem, da bi oblikovali pozitivno zamisel nove državne oblike, ki bi presegala boj za staro pravdo, pri čemer boj za staro pravdo opisuje prizadevanja za ohranitev dosedaj doseženega standarda socialne države, socialne pravne države. Ravno v tem zanikanju ne korupciji, ne moralni pohabljenosti, ne nepotizmu, postopoma prihajamo do nabora, ampak je pa to dolg in naporen in boleč proces, ne, zato v resnici ničesar, nič ni še odločeno, ne, daleč od tega, da gre za veliko zmago, to je prvi signal, če hočete, odhod Janševe vlade, ampak je mogoče nujni, še zdaleč pa ni zadostni pogoj za to, da bi v resnici lahko prišlo do take spremembe, ki bi upravičila to, da ljudje ostanejo doma, da torej ne pridejo na ulice. To pa pomeni, da je treba tudi znotri velikega širokega ostajniškega gibanja, ki je sestavljen iz mnogoterih, pogosto med seboj sumničavo razpoloženih skupin in usmeritev, da torej ta široka razprava, v kateri beseda besedo daje, ne pa palica besedo jemlje, v tej široki razpravi mislim, da je smotrno pričakovati vzpostavitev minimalnega soglasja, na osnovi katerega lahko nastane bodi si nova politična stranka, bodi si širše gibanje, ki se napaja iz ambicije po spremembi in hkrati v prihodu spremembi prispeva. To pa pomeni, da moramo pristati tudi na radikalna in dramatična vprašanja, tega, kaj pravzaprav, proti čemu pravzaprav nastopamo. Nastopamo samo proti lokalni različici globalnega
izkoriščevalskega kapitalizma ali pa, če hočete, korporativnega kapitalizma, ali si prizadevamo za kapitalizem s človeškim obrazom, da ne tako rečem, ne, da ne parafraziram zahteve češko-slovaških ustajnikov iz davnega 68-69 leta. Ne. No, od tistih zahtev, od socializma po socializmu s človeškim obrazom, smo prišli v situacijo, ko imamo opravka z kapitalizmom brez človeškega obraza. Zdaj pa, a gre za drobne kozmetične popravke, ki nam nemara olajšajo življenje na kratek rok, ali gre za globoka vprašanja, vprašanja, ki sežejo tako daleč, da postavijo pod vprašaj to, kar se mnogim zdi samoumevno, hkrati pa je nosilni steber celotnega globalnega kapitalističnega reda, to pa je vprašanje privatne lastnine. No, in debate o tem, kaj je javno, od vodnih virov do distribucije virov, ne, zdaj spet velike razlike. Vir sam na sebi je javen, razpečevanje le tega, pa le, kar bo privatno in tako naprej. Ne. Skratka, prihajamo v situacijo, ko je treba res, ko mislim, da obstaja možnost, in prosim, da me ne odpravite s prezirljivim nasmeškom, če trdim, da obstaja možnost, da v teh slovenskih protestih izluščimo, da ne tako rečem, racionalno jedro kritike, ki ne zavrača samo vsakokratne, v našem primeru pač v obliki Janše, vsakokratne utelesitve avtoritarne tendence, ampak nastopamo proti redu, proti sistemu, ki to vrstne fenomene omogoča. Da nastopamo proti sistemu, v katerem patologija postane norma, da ne tako reče. Tudi jaz sem zaznala v tem gibanju, v bistvu bi rekla, dve te jedri ali pa dve nekako tako, dve občutenje. Eno je to, ki nasprotuje, bi rekla, kapitalističnemu sistemu kot na sistemski ravni. Drugo je pa to, ki nasprotuje slovenski različici tega kapitalizma prilastitvenega, kakršnega imamo. Ne. In recimo, jaz sem to videla na eni od teh ustaj, kjer sem bila in sem imela transparent, ne jebote pederi, ne kapitalizem. In je en gospod prišel do mene in je rekel, veš, jaz se pa s tem ne strinjam, jaz sem bil pa na Švedskem in sem delal in sem bil za to pošteno plačan. Jaz bi pa samo to rad. Torej, to je pa ta druga zgodba. V resnici, ljudje bi radi delali in od tega pač pošteno bili plačani. Zdaj, mislimo, da se to v kapitalizmu da ali se ne da, recimo, zelo težko rečem. Jaz zdaj sem tukaj zelo zbegana še vedno, jaz nimam dokončnega odgovora. Ker recimo enkrat sem veliko o tem razmišljala, vse bogatstvo je treba na nek način redistribuirati med ljudi. To sem razmišljala v primeru mojega bloka, kjer sem živela na Bratovževi. Tam so stanovanja, ki so super in so stanovanja, ki gleda tvoj oken v garažo, z ene strani, v zadnji imaš pa kletni prostor, se pravi živiš. In večina teh ljudi je v ta stanovanja pridobila v socializmu. Na vrhu gor so pa super stanovanja, kjer so dupleksi s terasami. In verjetno ni na ključje, da so od spodaj v kletnem stanovanju živeli delavci, ki so prišli v 60-ih oziroma 70-ih iz Bosne in njihova družina. Na vrhu sta pa živela gospod in gospa in njuna hči, ki sta bila arhitekta v socializmu. Torej, jaz ne vem, tudi če se je kocka vrgla, ne vem, kako se je to takrat delil, ampak eni so enostavno imeli lepo stanovanje, eni so pa celo življenje gledali v garažo. In zdaj, če se jaz moram odločiti, kaj ne bo moj kriterij za delitev, bi bilo moj kriterij enostavno prizadevanje. Torej, prva stvar, ki je recimo prizadevanje in enake možnosti, kolikor se to da. Se pravi, delo, ki temelji, izhaja iz nekih enakih možnosti. Prva stvar, ki bi jo bilo po moje treba ukiniti kot pravnica, je dedovanje. Se pravi, to je nekaj, kar je v osnovi popolnoma zgrešeno z idejo enakih možnosti. A ne? Ne rabimo jeti zelo daleč, ampak vsak od nas se potem mora vprašati, ali je na to pripravljen.
Drugo, kot egalitarna oseba, kot sem, ne, sem veliko o tem razmišljala, da ko sem prebrala, pač podatki kažejo, starostna pokojnina, povprečna starostna pokojnina v Sloveniji je 600 evrov. To pomeni, da vsak človek, ki je star, lahko dobi 600 evrov. In vsak od nas, se pravi, polovica jih je nad tem, polovica jih je pod tem. In zelo veliko jih ima tudi 250 pa 300 evrov. Posebej za Pahorjevo in Svetlikovo reformo jih je 40 tisoč ostali brez varstvenih dodatkov, se pravi, brez tam 100 do 150 evrov na najnižje pokojnine. Ne? In vsak od nas se mora vprašati enostavno, ali je toliko egalitaren, da pristane na to, da bo živel 600 evri. Jaz sem se to vprašala in jaz si lahko odgovorim z da, ampak spet, če imam stanovanje, streho nad glavo. Se pravi, spet kot pravnica tretiram jaz stanovanje kot nekaj, kar bi moral biti vsakmu streha nad glavo. To ni stvar kot vsaka druga stvar, čeprav jo v pravu tretiramo kot vsako drugo stvar. Torej, lastninska pravica ja, ampak na določenih stvarih se mi zdi, da bi bilo treba drugače tretirati, kot stanovanje recimo. Se mi zdi te, a vam povem po pravic, malo sem sita teh floskul, neposredna demokracija, povej mi, kaj to pomeni, socialna država, povej mi, kaj to pomeni. Se mi zdi, da se jaz začenjam se ukvarjati s posameznimi instituti in pač dajati predloge, kaj naj, kjerakoli vlada me ne briga, kjera je, kaj naj popravi. Zato, ker od tega ljudje lahko živijo, drugače bodo pa z našimi idejami o revoluciji bojo pa še naprej z 250 evri. Zdaj sem se malo razburila, se upravičujem, ampak to mene bega v resnici. No? To me najbolj bega, ker vem, da je treba gledati čez, ampak jaz sem enostavno kratkovidna. So pa eni ljudje, ki vidijo dlje. In to bi se moral nekako povezati, ne? Tisti, ki vidijo dlje. In še mogoče, če lahko samo nekaj rečem. Mečkar me bega tudi to, da so priložnost v tem trenutku ali pa da jo dobivajo ljudje, ki so artikulirani. Tudi to, kar, kar Leš pravo, ne? Revolt in tako naprej. To so mladi fantje, ki so ali naredili doktorate, ali so filozofi, ali so sociologi. Tukaj nimamo ljudi, ki imajo vsakodnevne stiske. Torej, ti moraš znati napisati članek, da bi nekaj povedal. A pa slišimo tiste, ki ne zmorejo povedati. Naredimo po islandsko. Treščili smo že v podkletje, bolj navzdol sploh več ne gre. Če želimo si v poletje, zima iskro naj prižge. Raste kot poplavna voda bez slovenskega naroda. Dost delitev naši, vaši. Vsi crkujemo v tej kaši. Da politika je prasica, psovka ni, pač pa resnica. Levi, desni, vsi so isti, lovci lastne le koristi. Lahko je srati pri koritu, če si plačan po poslansko. Znebimo se parazitov, naredimo po islandsko. Nočem blatnodolske čuze, kjer uspeva mafija, bolj odrepe in koruze, saj iz sodstvo žegen da. Hočem varno domovino, kjer se z delom preživi, ne da splača pokojnino, socialni revež si. Hočem delo za otroke, da v ponos bo, ne v porok. Vsak, ki um ima in roke, naj spreminja svet okrog. Skupaj nam uspeti mora, nesposobnost mora vun. Složni, zmožni smo upora, vun baraba in tajkun. Oblastniška aroganca, beda in natek, stečaj, imid svoj predsednik glanca, svetla brezizhodnost zdaj. Oni zgoraj se bojijo, iščejo za beg izhode, pošljajo nam policijo, zbit pravico do svobode. Gluh za folka govorico, vrh, kot da je brez ušes, sami stišimo pravico, če je parlament čez les. Lahko je srati pri koritu, če si plačan po poslansko, znebimo se parazitov, naredimo po islandsko. Jaz se ne pretvarjam, da vem, kako bi bilo treba nadaljevati zadevo, kaj narediti. Preprosto ne vem in se tudi ne pretvarjam, da vem. Pripravljen sem, in to bom tudi naredil, ker sem pri besedi, povedati nekaj zelo naivnega in hkrati nekaj zelo iskrenega. No, vse zame sem dovolj star, da
si to lahko privoščim in se tudi ne bojim za svoje besede, oziroma nikoga se ne bojim. Upam si tole povedati. Če si predstavljamo Platonovo votlino, in mislim, da si jo lahko, da si jo z lahkoto. Platon je pred 2400 leti na nek način odgovoril vsem možnim spraševalcem, kaj narediti. Odgovoril jim je na zelo preprost način. Platonovo votlino zapusti človek natanko takrat, ko se konstituira kot to, kar je. Zanimiva trditev, kar seveda pomeni, da ni čisto res, da smo ljudje vselej to, kar smo. Tem je zanimiva razlika, ki jo je treba misliti. Platonov človek se konstituira kot duhovno bitje, kot simbolno bitje. Ljudje smo simbolna bitja, ljudje smo bistveno simbolna bitja. Kdaj se konstituira kot tak? Takrat, ko dobi idejo. Trdim in strinjam se s Platonom, da je vsaka možna sprememba, pa ne gre za posameznika, naprimer v analitičnem procesu, ali pa za občestvo, možna šele takrat, ko se rodi ideja. Ko se, naprimer, rodi nova ideja. Zadeva je lahko izjemno osupljiva, če imate kakšno analitično izkušnjo. Človek, pacijent, naprimer, je v določenem trenutku lahko v izjemni stiski. To so zelo konkretne stvari, zelo empirične, to niso abstrakcije. V zelo veliki stiski, znajde se v zelo veliki stiski, ko bi, naprimer, lahko nekaj izjavil, naprimer, storil bom to in to, ali pa kaj drugega. Naprimer, zelo preprost primer je tale. Človek je lahko vse življenje ujet v patološki odnos, naprimer, s svojim staršem, z enim ali drugim. In si ne upa artikulirati tega odnosa. Potem pa v analizi v enem trenutku reče, naprimer, svojemu očetu, ki ga sploh ni tam, nekje druge, ali pa je že mrtel, mu reče, na glas mu reče, recimo, da ga nekam pošle. In se znebi, v tistem trenutku se znebi, natanko tako kot Platonov človek, okov, ki so emocionalne, simbolne, imaginarne narave. Preprosto se jih zlepi. Kar pomeni med drugim, da si človek lahko v določen trenutku dobesedno, in to mislim zelo zares, privošči besedo. Glasno izrečeno besedo. Privošči si jo. Morda se vse življenje ni upal nečesa izreči. Potem pa v nekem trenutku izreče. In ko ima človek tako idejo, ko ima novo idejo, je pravzaprav že na poti ven. Platonov človek, ki ima idejo. Kakšna je njegova ideja? To je ideja resnice. Zanima me resnica življenja v votlini, v kateri živim mi. V tem trenutku, ko ima idejo, je ne samo, da je nekaj že storil, ker je duhovno bitje, ampak je tudi že na poti ven. V nekem smislu je Platonov odgovor ljudem, ki se sprašujejo, kaj narediti, kaj storiti, skoraj trivialen, zelo preprost. Ko imate idejo,
Samo sledite ji. Pustite ideji, da deluje, ker deluje, ker smo narejeni iz, v nekem smislu smo narejeni iz idej. In pravi, to, kar sem na začetku rekel, je nekaj čist naivnega. To se ne bo zgodilo, najbrž se ne bo. Ampak tega nisem naredil za štos, to sem mislil za res. Eni od zadnjih kolumen sem predlagal, da bi na sobotni vstaji brali, tako kot berajo za Prešerno dan, nekaj takega, pri Prešerno berajo, recimo Prešerno je pesma, pa deklamirajo, da bi v soboto brali odlomke iz Kapitala Marksovega. Najbolj se to ne bo zgodilo, ampak jaz to mislim zares. Mogoče se bo kdaj drugič. Mogoče pa bom. Mogoče pa bom. Hočem samo še to reči, trenutek je pravi, takrat, ko ga skušaš določiti, morda ti v prve ne uspe, morda ti v drugo ne uspe, enkrat ti bo. Se pravi, ne moreš vnaprej določiti, kdaj je pravi trenutek, potem se pa racionalno odločiti, aha, zdaj je pravi trenutek, torej gremo. Nikoli ne moreš vedeti, kdaj je pravi trenutek. Ampak ravno v tem je čar vsega. Treba je poskusiti in s tem povečujemo verjetnost, da enkrat pa bo pravi trenutek, ker ga bomo ustvarili. Če pa ne poskusimo, ali pa če nihče ne bi poskusil, ga pa nikoli ne bo, ker ne nastaja, ne raste, pravi trenutek, ne raste organsko iz nečesa. Ne vem, mi vsi pomalek delimo fantazmo, da bo kapitalizem po neki notranji nujnosti prej ali slej pripeljal do, ne vem, komunizma. Ne bo, nikoli ne bo. Ne more. Kapitalizem preprosto ne more pripeljati do tega. Kapitalizem lahko privede samo do tega, da kopiči še več istega. To pa po definiciji ni nekaj drugega. Ker se ostrajanja pri protestih tiče, se mi zdi, da se je treba ozreti v zakladnico ljudskih modrosti, ne, iz katere lahko potegnemo sledeče, da osel enkrat. Osel gre res samo enkrat na let. Modrec pa ve, danes sem pal, jutri bom plesal na njem. No in ta utopični moment, da danes padec, jutri sijajna pirueta, mislim, da je tisti, ki nam se zadnje žene tudi sodelovanje v teh protestih naprej. Ne? Ne smemo pa tudi pozabiti ne samo politični, če hočete, idejni cilji, ako tudi slabo kristaliziranje tega gibanja, to je ena stvar. Druga, nič manj pomembna stvar pa je to neposredno, kot se je bilo prej že večkrat podarjeno, neposredno prepletanje telesa in besede, zato ker da na nazoren način videti, kako sta povezana, ne, kako je, kot je rekel Karel Veliki, da je moč dobra, ampak moč brez misli je nevarna. No in zato, da bi pa to nevarnost omejil, ne, zato je pa potrebno misliti tudi to, kar delamo. Ne. Je pa res, da je to en proces, ne, da v tem procesu šele postajamo to, kar bi lahko bili nemara, bili kar za kar si prizadevamo, da bi bili, ne, ne pa da, se pravi, ni neke kristalizirane, že vzpostavljene identitete gibanja oziroma protestov in v tem je navsezadnje tudi njihova največja moč in prednost, ne, zato ker je popolnoma jasno, da ne gre za en sam cilj in da ta cilj ni kratkoročen. Ne. Je pa res, da pa mogoče vla premisliti o teh ritualiziranih mesečnih srečanjih, zato da se ta potencial, če ne rečem, svete jeze, ogorčenosti, ogorčenosti še naprej ohranja in da se ne splošči v festivalsko razsežnost, ne, medtem ko pa karnevalska razsežnost pa ne le ostane. Zakaj je karnevalska razsežnost pomembna? Zato, ker v karnevalu se maske padajo in se natikajo in se na novo privzemajo. Ne? Se pravi, tukaj
gre za točno tisto menjavo identitete, za katero se nose zadnje v celotnem, če ne, nekoliko posplošnjem v celotnem prostoru prizadevamo, ne? Se pravi, za menjavo neke kolektivne identitete, identitete, se pravi, podobe države, ki upravlja z domovino, v kateri živimo. Ne? No, iz tega vidika pravim, da je karnevalska razsežno še kako pomembna, zato ker neposredno način, kako se telesa tarajo med sabo, način, kako se povnanja kritika preobrnena v slavje, naprimer prisvojitev zombijev kot najprej negativne oznake, ne, ki postane zaščitni znak gibanja, če ne nekoliko pretiravam. Ne. No, da so to, torej, tisti trenutki ustvarjalnosti, ki so dragoceni prav zaradi svoje lastne, ne rečem svoje lastne ontologije. Ne zato, ker imajo neko neposredno posledico, ampak že zato, ker so se zgodili. Ne. In prenašajo ali pa odpirajo neko novo obzorje, za katerega mislim, da si še pred enim letom nismo upali priznati, da smo ga sploh zmožni ugledati. Ne. No, zdaj ga pa poskušamo počasi tudi oblikovati. Res pa je, da ga poskušamo oblikovati z besedami in res je, da pri tem artikuliranost pomaga. Na kakšen način pa mobilizirati in pritegniti tiste, ki imajo z besedami težave, ne? To pa moram reči, da pa presega moje besedne zmožnosti. Lahko na besedni ravni tudi gospodarstvo, kaj spominjamo? Da, ne postane pač praznina. Kompleksno, ne, mislim. Po eni strani je enako, vse je zelo podobno, ne, tudi problem gospodarstva je globalen, hkrati pa je zelo lokalen, ne. In spravim se tukaj veliko da popraviti, bi rekla, čeprav se mi delamo, da se ne da kaj dosti. Mi izhajamo... Vi kot pravniki? Ne, cela se mi zdi ta atmosfera v Sloveniji, da tistim, ki nekaj imajo, veliko težje odzamemo in nam je samo umevno, da imajo, kot pa tistim, ki nimajo, da bi dali. Se pravi, pravniki imajo veliko zadrego s tem, kako se recimo lotiti nepravično ali pa protizakonito pridobljenega premoženja. Vemo, da je pač ogromen družbenega premoženja se stekel v zasebno lastnino in pravniki se delamo, kot da je to nekaj, kar je pase, da se moramo s tem sprijazniti, če živimo v pravni državi in tako naprej. In tukaj je treba začeti, jaz sem zelo pragmatična v tem smislu, ne? Jaz če bi imela več energije pa časa, jaz bi si želela recimo imeti skupino 10 dobrih mladih pravnikov, ki bi se s temi kaj se ukvarjali recimo. Ne? Neke stvari v pravu nikoli ne zastarajo. Ne? Stvari, ki so protizakonite, pogodbe in tako naprej so nične in jih je možno kadarkoli pred sodiščem razveljaviti. Recimo. Mi vedno razmišljamo samo o kaznovanju, v resnici pa mene ne zanima toliko, bo Bine Kordež pa Hilda Tovšak v zaporu. Seveda je tudi to pomembno za nek nov začetek in tako, ampak mene bi bolj zanimalo, da se to vse premoženje, ki je nekam šlo, vrne. Ne? In to so določeni mehanizmi obstajajo v pravu, ki so možni. Ne? Nasploh pa moram tako reči, no, jaz kot oseba, ki sem se začela v bistvu ukvarjati s pravom, s gospodarskim pravom. Jaz sem doktorirala iz področja mobilnosti gospodarskih družb v EU. To je zelo zanimivo, zato ker ugotoviš, kako malo je suverena država na vseh področjih. V bistvu, da kapital danes lahko potuje z nad svetlobno hitrostjo. V bistvu ti lahko preselaš iz Slovenije v Turčijo v eni sekundi vse, kar imaš tukaj. Od delovnih mest do vse premoženje in tako naprej v resnici. Ne? In dokler, no, Turčija je napačni primer, zato ker ni v EU. Ne? Ampak v EU so vse meje padle in je zelo težko nadzirati svoj gospodarski sistem tudi. Ne? Tako da, to je, mislim, če zdaj še malo bolj sem pragmatična, jaz se zavedam vseh stvari, kot je 4 milijardna bančna luknja, s tem se bo treba soočiti, mislim, tudi je, če bodo zdaj prišli, če bomo imeli socialistično stranko, te luknje ne bo kar konca. Ne? In tukaj jaz mislim, da bi morala biti ena koalicija, ljudi, ki vseen so strokovni. Včeraj sem gledala en zelo zanimiv prispevek iz tribune iz Maribora, kjer Boras Kocijančič pravi,
to je mlad filozof, da oblastniki si najbolj želijo, da bi mi imeli same utopične ideje, zato ker v resnici je utopija zagotovilo, da se nič ne bo spremenilo. In njemu se ena od utopij zdi tudi neposredna demokracija, zato ker ne zagotavlja učinkovitega in strokovnega odločanja. In jaz mislim, da se enostavno nekih stvari moramo razumno lotiti. Pač mislim, da je ta postav Janša bil popolnoma napačen, kar se gospodarstva tiče, in upam, da tukaj ta vlada bo stabilizirala vsaj toliko razmere, da bo razumela, da bančnega sistema se ne da popraviti, če je vse gospodarstvo uničeno. In zato, ker bančni sistem je uničen zaradi tega, ker je gospodarstvo ne more vračati kreditov. Se pravi, ta zadeva je zelo kompleksna in treba je po mojem začeti s tem, da se vzpostavijo neke gotove razmere. Se pravi, varnost je zelo pomembna, ker če vi se počutite totalno negotove, ne veste, da boste izgubili, in to je bila gradna sistema pod Janšo. Vse skregati med sabo, narediti negotov položaj vseh in to je privedlo do tega, da ljudje ne upajo trošiti. Meni kolegica, ki je direktorica Name, reče, lansko leto so ljudje še kupovali otrokom fotoaparate za darila, letos jim kupil čokolado. To je to, kar je Janša naredil. In to pomeni, pač dobro, lahko smo mi zdaj, super se nam zdi, ker nismo več naenkrat sodelujoči v potrošniški družbi in tako naprej, ampak to so te realne stvari. In jaz mislim, da je zaposlenost mladih zelo pomembna, da bomo starejši morali ugotoviti, da se malo moramo tudi odpovedati. In jaz bi se z veseljem 20% ali pa 30% svoje plače odpovedala, če mi zagotovijo, da bo 30% več mladih ljudi dobil službo. Ampak da mi zagotovijo, da bo imela službo. Meni je to pomembno. Nisem toliko pogumna, da bi rekla, vse en mi imam službo ali nimam. Mi je pa vse en imam 300 več ali manj, zaradi tega, ker pač manj enostavno za preživetje za dost in se mi zdi ta varnost, da jo začnemo, da o tem začnemo govoriti. Zaposlenost je zelo pomembna stvar in tudi zaposlenost mladih. In ta ideja o tem, da je treba javni sektor zrezati, to je grozljiv za me. V javnem sektoru je treba mogoče malo znižati plače, malo teh, ki so že izpolnili pokojninske pogoje, meni pač se mi zdi to, da lahko ostanejo aktivni tudi na druge načine, ne samo v delovnih razmerih, ampak da grejo lahko pač v pokoj in imajo malo nižje standard, kot so ga imeli do zdaj. Po drugi strani pa noter mora prideti sve, na ministrstvih ne zaposlujejo mladih ljudi, to je katastrofa nacionalna. To ne more delovati sistem, če ne prihaja nove ideje, nove ljudje in tako naprej. Mogoče samo še eno za ilustracijo, kako smo vsi nekako ukrčili. Zadnjič sem z eno kolegico, anarhistko, govorila o tej moji ideji 600 evrov. In ona pomisla, joj, moja babi ima pa 800 meni, se zdi, da je to premalo. Pa reče, veš, ampak nama pa da vsak mesec nama da sestra, vsak je po 100. Sem rekla, vidiš, Urška, mogoče, če bi pa ona imela, da se malo znižajo ta starejši, bi pa mogoče ti lažji prišla, mislim, mehko bo treba pripeljati stvari eno do druge.